Imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Prerokba preroka dr. Vurja z dne 16. februar 2020. Največji gospodov prerok udari zemljo z hudo lakoto. Bom prebral prevod, bom veliko lažje to tako naredil. Blagoslovljeni ljudje, Gospod Jehova, Elohim, je govoril z mano in v tem pogovoru, ki ga delim zdaj, lahko vidite zelo jasno, da Mesija prihaja. Mesija prihaja in narodi se morajo pripraviti. Vsi ljudje morajo verjeti evangeliju in se kesati in se odvrniti od greha. V tem pogovoru, ki ga delim z vami, lahko zelo jasno vidite, da Mesija prihaja. In zaradi tega, ker Mesija prihaja, se morajo narodi pripraviti za Mesijin prihod. Kralj prihaja. Ko kralj prihaja, se morate pripraviti, da ko pride in gre mimo, da ste pripravljeni na njega, tako da pripravite svoja srca in se kesate, ter se odvrnete stran od greha. Ravno zdaj je zelo, zelo pomemben čas v zgodovini človeštva. Kaj se dogaja zdaj z obličjem zemlje, vidimo zelo jasno. Trobente se oglašajo in vidimo zelo jasno, da Mesija prihaja. V tem pogovoru sem videl ljudi in njihovo desno roko in odprli so dan desne roke in so si zakrili usta in sem videl, da ljudje stradajo. In glas Gospodov je rekel, poglej, tako so lačni in ni hrane. Zato prihaja lakota na obličje zemlje. Danes, na ta dan, jaz odrejam, da prihaja najstrašnejša lakota na ta svet, da udari svet. Z desno roko so odprli dlan in jo dajali v usta in vzdihovali zaradi lakote. Vzdihovali so zaradi pomankanja hrane. Tako so zelo težki to so zelo težki časi na obličju zemlje. In če pogledamo preroški čas Boga Jehove, je to spoznavanjujoče. Nihče naj ne zamudi razodetja zdaj. Poglejte zdaj sliko, ko dva strašanska gospodova preroka, ki sta postavljena in gledata na vas, Kitajska, in gledata na Hongkonški zaliv, in ko gledam na morje proti Japonski, in na to vidim množice ljudi v prirejenih bolnišnicah. Zgradbe, ki so na hitro spremenjene v bolnice. Bolnice, ki so grajene v naglici in nuji. In ko gledam na ta Hongkonški zaliv proti Tajvanu in proti Japonski in Kitajski, vidim dve velike ladje. Dve velike ladje, ki sta na oceanu z več kot 7000 ljudmi. In jim ni dovoljeno, da vplujeta že kar nekaj časa. Samo tistim, ki so zelo bolni, je dovoljeno, da gredo ven. Strašno kugo, s katero sem udaril zemljo, ko je rekel Gospod.
Če pogledamo kobilice, ki so se zgodile in tiste 425 slika, ki so nastale po Keniji in globalno, je več kot 13 narodov, verjetno 14 ali 15, zdaj, ki so pripravljeni za vstop. In je zelo spoznavanjujoče, da Mesija prihaja. Strašanska lakota zdaj prihaja na svet in narodi morajo sprejeti evangelij. Sprejmite evangelij Jezusa Kristusa in se kesajte, ter se krstite in pripravite svoja srca za veličasten Gospodov prihod. Uprite se grehu, pojdite stran od seksualnega greha, seksualne poželjivosti, seksualne nemoralnosti, idolom, satanovem čaščenju, homoseksualnosti, odvrnite se od vseh zadev in odpadništva v cerkvah. Zdaj zapovedujem vsem cerkvam globalno, tako imenovanim binkoštnim cerkvam, evangeličanski cerkvam in ostalim neodvisnim cerkvam, da sprejmejo Kristusa Jezusa in se odvrnejo od prevare in da se rodijo ponovno, pravilno. Kajti glas je Gospodov, ki jih zove in ki prihaja. Aleluja! To je eden največjih časov v cerkvi, kajti Mesija prihaja in pravi, da tisti, katerih imena so zapisane v Jagnjetovi knjigi življenja, bodo osvobojeni. Moj Gospod prihaja, kralj pravičnosti, moj kralj prihaja. Pripravite pota Gospodu, blagoslovljeni ljudje, Mesija prihaja.